Minioni. Minioni. Ninja Silve. Recimo Sneguljčica. Ti in še marsikateri drugi pravlični junaki so otroke pozdravili na pravlični poti na Blejski grad. To, da lahko risane junake ali pa junake iz risanih filmov uživimo, je eno tako super darilo v tem prazničnem času. Če se pa zraven še družimo in spoznavamo z ljudmi iz vsega sveta, ki obiskujejo Blejski grad, pa še toliko bolj veselo. Otroci so se na pot podali dobro opremljeni. S poslikanimi obrazi so se tudi sami lahko prelevili v katerega izmed njihovih najljubših junakov. In kaj si, kateri junak? Je Milijon. Na poti smo poleg navihanih minjonov srečali tudi pridno čebelico Majo. V bistvu iščem svojega prijatelja Vilija, da bi šel z mano na grad, ampak je zelo len, tako da mislim, da se mi je nekam skril, ker se mu ne da letati gor. Vse naokoli pa so tekali in se skrivali štirje smrkci. Glavca. Hrabri. Lepi. Smrketa. To pa vas lovi? Gargamel. In kaj hoče Gargamel z vami narediti? Hoče nas za kosilo pojesti. A pa se mu boste pustili? Ne. Ne. Hudobna čarovnica pa je imela več sreče. Jankota je zaprla v kletko in ta sedaj čaka na rešitev. Ne vem, skos neki govori, da me je pojedla, samo upam, da me navka to je... Je pa te bo kdo rešil? Jo, upam, da me umetka nekaj se truta, ne, sam bolj drživa na otrocih, da se je okej spolnil. Se pravi, otroci bodo tisti, ki bodo rešili situacijo. Bojo, ja. Upam, da bojo, ker drugače sem jaz. Pečen. Ja, da besedno. Seveda so mu otroci prijazno pomagali. Ko so prispeli na grad, pa so opravili še eno dobro delo. Z okraski, na katere so zapisali svoje želje ali pa le kaj lepega narisali, so okrasili božično drevo. A to ni povsem običajno božično drevo. Gre za grajsko drevo prijateljstva. Svoj okrasek lahko vsakdo tudi fotografira in deli na družbenem omrežju Facebook. Vsak, ki bo v prihodnjih dneh obiskal Blejski grad, pa si bo lahko izbral katerega izmed okraskov in nato poiskal lastnika tega okraska ter se povezal z njim. Z otroci smo okrasili drevo prijateljstva in si skupaj zaželeli pravlično leto 2018.